včasih tako močno nagnjen smoči in v bistvu izbira tako direktno linijo, da enostavno je praktično nemogoče izpeljava, zato tudi sami trenerji poudarjajo, da se včasih zatiskajo oči, ko jo vidijo, kako poskuša seveda smučati na določenih delih, ampak ustraja pri svojem. Napolno je krenila že od prvega trenutka Nadia Fankini, bila je najhitrejša do drugega vmesnega časa na zadnjem treningu, pa potem padla v Rusjevem zavoju. No, denimo v primerjavi z Gutovo, sicer se tudi ona z gornjim delom potegne naprej. Tu je najhitrejša. Ja, tega, tukaj je več drsalnega dela. Tukaj ta zavoj in seveda že tu naprej pa zahteva, no tudi to ni bilo slabo, zahteva hitrejše akcije in v bistvu te hitrejše menjave robnikov, te seveda pravilen vhod tu noter, ki je vedno odločujoč. Ja, blizu je Nadia Fankini, tule je padla na treningu z najboljšim umestnim časom, tokrat precej bolje. Zapomnila si je ta del proge, seveda zaenkrat še vedno v boju ali za prvo ali pa za drugo mesto. Samo ena Italijanka v zgodovini je postala svetovna prvakinja v smuku, Paula Wiesinger, že leta 1932. Nadia Fankini proti cilju in na drugem mestu je. Za 500 sekunde je zaostala za Laro Gut. No, lahko rečeva, da denimo slabši del po tem zadnjem petelinjem skoku, predvsem z prvega, jo je odneslo nekoliko preveč levo. Na super vele slalomu, najhitrejša na kombinacijskem smuku, najhitrejša na treningu, enega od treningov ni izpeljala, kajti zgrešila je vrata in potem ni končala proge. Sedaj bo pokazala, ali lahko osvoji drugo zlato medaljo v Val d'Iseru. Tudi ona prav gotovo dobro vlada ta pritisk. Tudi sami začetki natančni. Prvi umestni čas seveda še ne pove prav nič. A pomemben je že ta vhod. Ja, natančen, dober. Dovolj višine, tu tudi poskuša se da ohraniti mehko smučino. Skozi ta levi trojček. No, tudi pri njej bo seveda smučanje prišlo do tistega pravega izraza v tem srednjem in spodnjem delu. Tu še sedaj bodite skok. Pozorni na povsem desno linijo ob vratih. 34 stotink prednosti, Linci Von je odlično na poti. Ja, če sedaj ne bo naredila napake. Dobro, vrhunski zavoj, ta levi, na ven viseči, je odpeljala recimo zelo, zelo tekoče. Rusija v zavoj dobra, za vidljivost. Vonovo, prednost 21 stotink ja, sekunde. Pa zgodaj tu, pa še enkrat tu nazaj, velika izstopna hitrost. Če ne bo kaj hujšega tu spodaj. Treba je vedeti, da je Lara Gut napravila manjšo napako prav na zadnjem skoku, izgubila zagotovo nekaj stotink. Vonova zaenkrat v redu tule. Dobro. Čas Lare Gut je 1.30.83, Linci Von je tik pred ciljem in je na prvem mestu. Linci Von prevzema vodstvo z več kot pol sekunde prednosti pred Laro Gut. Vse čestitke Vonovi in na najboljši poti drugi zlati medalje. Tu je že sicer pogledovala Švicarka, ampak se je zavedala, da je bil ta srednji Rusijev zavoj odpeljan še boljše, kot ga je Lara odpeljala.